V tem tednu potekajo za osnovno šolce v Mariboru, Ljubljani in Tržiču še zadnje preventivno-zabavne aktivnosti Fundacije z glavo na zabavo, ki bo sprejemom pri predsedniku države dr. Danilu Turku zaključila doslej najuspešnejšo deveto sezono. Danes je zabava z glavo namenjena osnovnošolcem iz sedmih osnovnih šol, zadnje triade, za katere ugotavljate, da so najbolj ranljiva skupina. Ja, definitivno, če govorimo o škodljivi rabi alkohola, potem je prav zadnja triada osnovnošolcev najbolj ranljiva ciljna skupina. In večino aktivnosti ali pa velik del aktivnosti Fundacije z glavo na zabavo, predvsem v zadnjih sezonah, je namenjen prav tej populaciji. Mi smo v letošnjem letu izvedli prav za to populacijo 38 različnih dogodkov, ta je predzadnji. S kakšnim programom jim boste obarvali to izkušnjo brez alkohola? Ja, program je zelo pester. Predvsem je treba vedeti, da mi želimo na teh prireditvah doseči dva cilja. Prvi cilj je, da mulce po domač povedan vržemo na hrbet, kar pomeni, da oni morajo dobiti percepcijo, da gre tukaj za eno res dobro zabavo. Po drugi strani, to je pa bolj zahtevni del zgodbe, pa želimo, da te isti mladostniki iz prireditve z glavo na zabavo odidejo tudi z zelo močnimi sporočili. Jaz sem že bil enkrat lani, sem bil na takšni zabavi, ne? In povem lahko, super se počutim, vedno moramo biti trezni pa zbrani, če želimo hoditi na zabave, sicer je smo v škripcih. Za mene pa zabava, da plešeš, da poješ, da uživaš v glavnem. Ne, alkohol sploh ni zdrav, niti spada zraven zaradi tega, ker pač se lahko kaj zgodi. Probajte uživati brez alkohola. Ko bom velika, ne mislim piti tak alkohola, ker zdaj, ko gledaš, kaj vse se dogaja na cestah in to te prav stisne. Ta pozitivna oziroma preventivna izkušnja bi se pa naj mladostniku ponovila nekajkrat, preden zapusti osnovnošolske klopi. Ja, mi delamo te prireditve za zadnje triade in cilj je, da lahko na podobne prireditve učenec v zadnjih treh letih pride trikrat. Sporočila so enaka in sporočila so jasna. Sam programski del, zabavni del pa iz leta v leto nadgrajujemo, spreminjamo in naredimo tak, da učenec nima občutka, tudi če pride trikrat na glavo na zabavo. Naš cilj je, da ob blaznem pritisku gostincev, industrije zabave, ne vem koga vse, ne, ki želijo mlade čim prej prikovati na šank in jim pobrati iz žepa, da temu rečemo zadnji evro zaradi tega, da ga zapravijo na šanku, ne, mi lahko z temi našimi prireditvami, če nič drugega, ponudimo neko pametno, neko zdravo alternativo. Država se tega problema zaveda dovolj le deklarativno, kar pomeni, vsi naše zadeve podpirajo moralno. Ko smo pa pri financah, ne, je pa zadeva bistveno drugačna. Mislim, da je nevladni sektor v Sloveniji podhranjen, da je treba za podobne aktivnosti, kot je naša, dobiti nove vere. Čim bo teh verov več, verjamem, da jih je možno najti, mi imamo določene ideje, s katerimi bomo probali prodret, ne, ampak čim se bojo našli novi veri, verjemite, da bo tudi teh aktivnosti mnogo več, kot jih je zdaj.